Razlog, da ni sprememb na obrazu, je morda nepravilna uporaba vzglavnika Leticia Anti-Age. Ko ležite, morate obraz namestiti v umestni prostor na vzglavniku. S tem glava med spanjem ne bo pritiskala na vzglavnik. Drugi razlog je lahko vaš DNK. Kljub uporabi vzglavnika Leticia Anti-Age vi morda ne boste občutili in opazili razlik na obrazu. Ker ljudje delujemo drugače, pri vsakemu spremembe niso zagotovljene. Samo za preprečitev staranja moramo seveda upoštevati tudi druge dejavnike. Zdrava in uravnotežena prehrana, kajenje, alkohol, pretirano sončanje, stres, zmerna telesna aktivnost, kakovost spanja in tako naprej.